Eno lepo dobro jutro vsem, hvala, da ste se nam pridružili v tako velikem številu. Je res veselje si deliti to našo muzejsko dogodivščino, bom rekla tako, ker govorimo vedno o tem, da morajo biti muzeji bolj odprti, bolj dostopni. In pokazalo se je pravzaprav, da je naše zasilno zbiranje, združevanje v času epidemije postalo eno prijetno druženje in jo kar nadaljujemo s temi našimi Zoom predstavitvenimi spletnimi predstavitvami. Dovolj uspešno, kajti vsakokrat se nam pridruži na 30 ljudi. Vse bi že na začetku prosila, da ugasnete mikrofon in kamere, zato da bo potekal naš prenos čim bolj nemoteno. Kar pa seveda nikakor ne pomeni, da si ne želimo vaših vprašanj in kadarkoli vmes pravzaprav lahko prižgete kamero, pomahate z rokami ali pa kakorkoli rokico pritisnete in vas bomo z veseljem slišali in tudi odgovorili, če bomo le znali odgovoriti. Torej, današnja predstavitev je namenjena predstavitvi enemu lepemu sodelovanju Koprskega pokrajinskega arhiva in pokrajinskega muzeja Koper, ki so pripravili zelo zanimivo razstavo tisto leto, ko je bilo namenjeno, to je bilo lansko leto, mislim, tako hitro tečejo ta leta, da ne vem več, katero je bilo, prehrani. In so se muzeji zelo različno odzvali, mnogi so pripravili res zanimive razstave in dogodke, tukaj pa prišlo do enega plodnega sodelovanja. Povabili so mnoge kolege, ki so predstavili način prehranjevanja od antike do današnjega časa, naredili razstavo, ki se je selila iz arhiva v muzej, ampak to bojo več kolegice povedale, in ki je predstavila pravzaprav Koper in Istro na en drugačen način, ampak zelo pomemben vidik, kajti prehrana je, tako kot piše Tina na začetku razstave, oziroma tudi Debora, ne, povej mi, kaj ješ in povem ti, kaj si. Ne, zelo zanimivo in zelo, zelo lušno napisano. Ne. Danes sploh, ne, ko smo v svetu, kjer je ogromno stvari dosegljivih in večji del te prehrane pravzaprav ni vredno, da bi jo jedli. Ne? Grdo se to sliši, ampak najbrž je res in je prav, da se vrnemo k svojim koreninam, k preprostim stvarem. Nekaj tako po arheološko pa mi oprostite. Naj predstavim obe kolegici, obema se zelo toplo zahvaljujem, da sta se nam pridružili za to predstavitvijo in se, rekla, res veselim. Najprej doktor, no, da se pa meni, zakaj pa, bo, da se pa meni zataknilo, v redu, da se pošle, ja. Ja, in sicer da najprej doktor Debora Rogoznica ji bomo dali prednost, Tina, zato ker ni muzealka, ne? Zato ker se arhivisti malokrat z nami družijo, je zelo uspešna raziskovalka vsega, kar sodi k arhivski dediščini, je povezano s Koprom in z Istro, veliko objavlja in ima pravzaprav tudi kar nekaj zelo uspešnih projektov za sabo. No, eden takih je tudi to skupna priprava te razstave. Tina Novak-Pucer je naša kolegica, etnologinja in profesorica francoščine. Ne? Že dolgo v službi v Pokrajinskem muzeju v Kopru in skrbi za etnološko zbirko. Vsi jo poznamo po
njenem zelo natančnem strokovnem delu in po njenih zelo lepih razstavah, ki je uspela predstaviti Istro malce drugače, kot smo bili navajeni. Imate zelo bogat arhiv, imate zelo bogate zbirke in tako so ti projekti pravzaprav zelo dobrodošli, da odprejo naše ustanove javnosti in tudi nam samim, zato da razumemo, da dediščina je ena sama. Dediščine ni dveh, treh vrst premične, nepremične, arhivske, muzejske ali pa zavodske, kot se včasih rečemo, ampak dediščina je ena sama in dediščina smo ljudje in zato sem tako vesela danes, da nas je, da ste zbrani v tolikšnem številu, 35 mi piše tukaj. Tako, prosim za besedo, doktor Debore Rogoznice in v drugem delu se nam bo pa priključila Tina z svojim PowerPointom. Če kar delimo se imamo, ja, če kar delimo ekran, prosim. Torej, hvala za besedo. Vidimo, ja, dobro. Lepo. Hvala za besedo, hvala za povabilo. Lep pozdrav vsem, tudi strani arhivistov, no, ki smo prišli v vašo sredino, v muzejsko sredino. Prilika pa je ta, da predstavimo projekt, kot je rekla Verena, skupni projekt, ki je bil realiziran leta 2021, projekt Pokrajinskega arhiva Koper in Pokrajinskega muzeja Koper, dveh inštitucij, torej ki sta zadolženi za varstvo kulturne dediščine in sta tudi v tem projektu zelo plodno sodelovala. Dejansko pa je treba povedati, da je projekt pričel nekoliko prej. Bil je zastavljen že leta 2018 in zastavila sta ga arheolog, žal pokojni arheolog iz Pokrajinskega muzeja Koper in Radovan Cunja in kolegica Zdenka Bonin, ki sta takrat pač zastavila ta projekt. Zdenka je tudi objavila leta 2019 in 2020 nekaj svojih monografij na temo prehrane in sicer ena monografija, mislim, da imam tudi tukaj, lahko jo pokažem, o samostanu Svete Klare, kjer je obdelala tudi prehrano redovnic in drugo monografijo o božjih ustanovah v Kopru in tudi iz vidika same kulture prehranjevanja. No, leta 2021 pa je bila organizirana razstava, ki je najprej gostovala po Pokrajinskem arhivu Koper in potem tudi v muzeju. In ob koncu leta je bila pa izdana ta monografija, v katerih so združeni prispevki več avtorjev. In dejansko je bila naša ideja, naša istočnica taka, da bi raziskovali dejansko, kako je prehrana oziroma kako je okolje, dejansko mediteransko okolje vplivalo na sam način prehranjevanja v različnih zgodovinskih obdobjih. In sami avtori ob naši gostiteljici Vereni, ki je obdelala obdobje antike, mene, ki sem pač nekako obravnavala, raziskovala značilnosti prehranjevanja v veneškem obdobju, Tina je obdelala prehrano na podeželju, potem je Marko Bonin, ki je raziskoval prehrano solinarjev, Flavio Bonin, uporabo žita, soli in olje v prehrani in Zdenka, kot sem rekla, je strnila te dve svoje raziskave o prehrani v koprskem samostanu Svete Klare in tudi o same prehrani v koprskih ubožnih ustanovah. Izdajatelja, kot rečeno, sta bila Pokrajinski arhiv Koper in Pokrajinski muzej Koper, urednika pa Zdenka in Marko Bonin. Vsi članki imajo tudi prevod povzetka oziroma malo daljšega povzetka v italijanskem jeziku, za kar je poskrbel Boris Bertoni. Torej, kar se tiče samih raziskav,
sva jaz in Tina nekako že na predstavitvah, ki smo jih imeli, predstavila svoje raziskave, nekako, ker se je tudi v sami celotni raziskavi pokazala neka dihotomija. Ne? Ta dihotomija se je namreč pokazala med prehrano, mestno prehrano in podeželsko prehrano. Kot bomo videli, gre za dihotomijo, ampak gre tudi za neko prekrivanje, kajti naravno okolje je v bistvu zelo močno vplivalo na to, da je prišlo seveda do nekih razlik, ampak v bistvu je tudi zelo veliko stičnih točk, kot boste lahko videli. Torej, kar se tiče same zgodovine prehranjevanja, gre za tematiko, ki je bila veliko obdelana in kot je bilo rečeno, prav leta 21 so se različne inštitucije lotile te tematike, kajti prehrana kot taka je veliko širši pojem in predvsem jo povezujemo tudi z družbenimi socialnimi pojavi in predvsem z rituali, ki so se definirali v samem načinu prehranjevanja, ki so seveda tudi povezani z družbo, ki jih je ustvarili. Torej, če začnemo nekako s Koprom v beneškem obdobju, vemo, da je Koper prišel pod beneško oblastjo leta 1279 in postal zelo pomemben člen Benetk na tem področju, glavni člen morda na Istrskem zagotovo. Novejše raziskave pa kažejo, da je tudi v gospodarskem in v urbanističnem razvoju pozno srednjeveški Koper primerljiv tudi z Dubrovnikom in Zadru. Lahko povemo tudi to, da je recimo koprsko obzidje bilo daljše od dubrovniškega. Že v 16. stoletju pa je štel Koper 10.000 prebivalcev. Pomemben je bil ne samo iz urbanističnega in gospodarskega vidika, ampak tudi iz socialnega vidika. Bilo je edino mesto, ki ga les lahko štejemo kot plemiško, in številne so bile plemiške družine, zelo pomembne med temi, zagotovo so bili najbolj pomembni tako po moči, kakor tudi po bogatstvu, markezi, gravizi. Imamo pa tudi število grofovskih družin, kot so bile recimo Grizoni, Sabini, Debeli, Tako, Tarsija in mnoge druge. Večina prebivalstva, torej v istrskih mestih je nekako ocenjeno, da je šlo za 95%, pa je predstavljalo tako imenovano ljudstvo. Eno tretjino tega so bili ribiči in mornari, drugo tretjino so bili mestni kmetje, ki jih imenujemo pavlani, solinari, preostalo pa so bili obrtniki, trgovci, mali prekupčevalci, služabniki, težaki in tudi ljudje seveda brez poklica. Torej, značilnosti, Koper je imel seveda tudi številno duhovščino, če se spomnimo na znameniti načrt Giacoma Fine iz leta 1619, vemo, da ima na njem lahko preštejemo kar 6 samostanov, pridruži se jim čez 2 leti tudi potem 7. samostan, kapucinski samostan, kar 21 crkva in 2 krstilnici, torej kar veliko število eklezijastičnih objektov. Torej, sama družbena razslojenost Kopra se je kazala tudi v njegovi podobi, ki je zaznamovala delitev 11 rionov, tukaj vidite karto, ki je sicer iz leta 1906, ampak je na njej prvi so bili objavljeni oziroma prikazani rioni, ki so bili značilni, nastali so ob mestnih vratih, v njihovi podobi pa se je izkazovala tudi sama struktura, mestna struktura. Torej, v glavnih prometnicah v ožnem mestu Medru so bile plemiške palače, ribiške družine so bile koncentrirane nekje na severovzhodni in severozahodni strani, recimo v rionih oziroma kontradah, kot je bila Boša Draga. Kmečki sloj je bil bolj koncentriran na južnem delu mesta, torej levo in desno od Mudinih vrat, ker je bil tudi bližje poljem svojih njiv, ki so se nahajale izven mesta,
In obrtna in trgovska dejavnost pa se je koncentrirala okoli glavnega trga Muda in tudi okoli pristanišča, tam, kjer imamo danes Krpačev trg. Kar se tiče same koprske komune, so na tem območju prevladovali zagotovo mediteranske zvrsti rastlin, kot so bile oljke in trte. V statutu pa najdemo zapise tudi o drugih sadnem drevju, kot so recimo jabolka in kostanj. Same njive in vinogradi, kot že rečeno, kakor tudi polja, so se nahajala izven mesta, v tako imenovanih zunanjih kontradah. V mestu pa so bili številčni vrtovi, ki so služili predvsem za lastno prehrano, z nekaterimi izjemami. Tukaj imamo tudi eno področje, ki je še v obdobju po drugi svetovni vojni, smo ga imenovali tako imenovano Orti Grandi. To je nekako, če poznate Koper, na sedanjem področju ulice OF, Osvobodilne fronte, kjer se nahaja ta radio in televizija. Tam je bilo res veliko območje vrtov, družine Gravizi, kjer so še po drugi svetovni vojni pridelovali zelenjavo. Torej, riba je bila zagotovo zelo pomemben vir prehrane, predvsem v obdobjih vojne in epidemij. Koprska komuna je imela svoje lovišče v neposredni bližini mesta, v predeljih Stanjon in Kampi, vse do Milskih solin. Ribo so v glavnem konzumirali svežo ali pa soljeno. Najbolj uporabljene soljene ribe so bili nunčuni in sardine. Sardine so se sicer začele konzumirati masovno šele nekje po 16. stoletju. Solili pa so tudi druge ribe, včasih ciple, ugorje, pa tudi tuno in njegulje, seveda ne na našem območju toliko. Kar se tiče same kuhinje v mestu, je obravnava šla nekako to smer, da se je poskušalo pogledati ne samo prehrano, ampak tudi kuhinjo kot element bivalne kulture v Beneškem Kopru. Lahko rečemo, da v istrskem območju bila kuhinja dolgo osrednji prostor samih bivališč. Bila je tudi dolgo edini ogrevani prostor. Torej, za nižje mestne sloje na podeželju je predstavljala kuhinja z ognjiščem osrče bivališča. Za premožnejše plemiče pa ni bila tako pomembna. Bila je predvsem prostor, kjer so se zadrževali zaradi priprave prehrane oziroma drugih opravil, ki so bili s tem povezani. Tukaj vidite rekonstrukcijo meščanske kuhinje iz 15. stoletja, kot jo je leta 1935 sestavil takratni kustos v Koprskem muzeju Ranieri Kosar. Kar se tiče kuhinje nižjih mestnih slojev, pa jo je leta 1907 že dokumentiral v svojem delu Listria nobilissima Caprin. In kuhinja je seveda bila umeščena v stavbi, kjer danes domuje etnološki muzej, kot bo verjetno Tina tudi kaj povedalo o temu. Iz tega pogleda lahko zaključimo, da so bile kuhinje nižjih mestnih slojev podobne podeželskim, vendar zagotovo tudi skromne, vendar tudi prostorne. Torej, omejevale so se na osnovni kuhinjski pribor, ki je obseval verigo, kotel, železno palico, lopatico, klešča in trinožni podstavek. Številne uporabljali so bakrene kozice in večinoma lončene krožnike. Pohištvo je bilo seveda tudi skromno, obsegalo je mizo, nekaj stolov, kuhinjsko omaro, kredenco in škrinjo. Kar se tiče kuhinje koprskih bogatejših plemičev, pa so bile opremljene z vsem potrebnim priborom. To vemo predvsem iz notarskih zapisnikov, kajti v arhivu so se ohranile predvsem v fondi koprskih plemiških družin številne dokumentacije, predvsem notarski zapisniki, iz katerih potem lahko je bilo možno rekonstruirati, katere predmete so plemiči hranili po posameznih prostorih v stavbi oziroma stanovanjih v hišah. Kar se tiče same kuhinje, moramo reči, da je bilo pohištvo prisotno, bile so
osnovno, ne, recimo mize, razni stoli, omare, kredence, škrinja. Lonci so bili pretežno bakreni, različnih velikosti, kar se tiče tudi drugih posod, specifičnih posod za cvrtje oziroma za pečenje v peči, pa tudi za pripravo samih rib. Kar se tiče plemiških palač, pa so lahko imele tudi ne samo eno kuhinjo, ampak tudi več kuhinj in tudi pomožne prostore za pripravo raznih proizvodov, seveda vinske kleti, ampak tudi posebni prostor za pripravo kruha. Sama konzumacija hrane pa je potekala ponavadi v jedilnici, ki so jo imenovali tinello, kot v Benetkah. Navadno je šlo za bogato okrašeno sobo, okrašeno predvsem tudi z pozlačenimi kožami, ki so jih v Benetkah imenovali koridoro ali koridoro. In o takšnih sobah, ki so bile predvsem namenjene za sprejem gostov, kamere per ricevere, najdemo tudi, zasledimo tudi zapise v koprskih dokumentih. Seveda so bile te sobe, kot že rečeno, zelo bogato opremljene, najdemo zapise o mizah, raznih mizah, mizicah, foteljev, omar in druge pohištvo. Najdemo pa tudi veliko zapisov o srebrninah. Tukaj vidite tudi dokument iz fonda družine Grizoni Sabini, kjer najdemo zapis o srebrninah, ki so bile naročene pri zlatarju v Benetkah. Drugi dokument pa je prav inventar oziroma seznam pohištva in drugih predmetov, ki so bile v lasti grofice Ane Marije Goricuti, dvakrat poročene, prvič poročene z Santom Grizonijem, drugič pa z grofom Bernardom Borizijem. Sama pa je bila plemkinja, ki je prihajala iz področja Goriške. Torej, kar se tiče značilnosti koprske kuhinje v beneškem obdobju, je potrebno takoj povedati, da niso bile najdenje zapisi oziroma rokopisi receptur, ki bi jih lahko preučili. Vendar imamo mi arhivisti še nekako upanje, da morda bo še mogoče kak rokopis zaslediti v kakem mogoče drugem fondu ali v dokumentaciji, ki se sedaj nahaja v Beneškem arhivu, to je dokumentacija stare koprske komune, v okviru katere so hranjeni dokumenti tako koprske občine, stare komune, kakor tudi nekateri zasebni dokumenti oziroma dokumentacija nekaterih plemiških družin. Torej, podobno kot ostali segmenti družbenega življenja je bila koprska kuhinja, koprska prehrana pod neposrednim vplivom Benet. To je tamkaj razširjenih prehrambenih navad in tudi seveda okusov, pa tudi ritualov. Torej, sama kulinarična tradicija je izvirala iz nasledstva kuharskih knjig, ki so bile razširjene v tem obdobju na Peninskem polotoku. Kar se tiče same beneške kuhinje, pa jo lahko povezujemo z kuhinsko knjigo, napisano v beneškem narečju, znano z naslovom Libro per cuoco ali Anonimo veneciano iz 14. stoletja. Torej, Libro per cuoco je bila potem transkribirana in objavljena v tiskani obliki leta 1899, z naslovom La cucina del XIV secolo in potem ponovno tiskana v Bologni leta 1970. Kar se tiče samega rokopisa, pa je hranjen v Rimu in je datiran v 15. stoletje in sestavlja ga skupno 135 receptov. Fragment istega rokopisa oziroma drugega prepisa tega rokopisa je hranjen tudi v Firencah in obsega le 57 receptov, datiran pa naj bi bil celo med letom 1438 in 1439. Torej, recepti niso bili namenjeni dvornim kuharjem, kot vemo, je ena od tudi zvrsti knjig, kuharskih knjig, ki so se pojavile v tem obdobju na Apeninskem polotoku. Vendar, ampak mestni, z lokalnimi proizvodi, bogati in začimbami bogati,
beneški mestni kuhinji. Torej, od 135 receptov se kar v 39 pojavlja sladkor, v 35 žafran, v 27 ingver in le v 24 začimbah recepta sploh ni. Recepti, kot rečeno, so bogati, zasledimo recimo bogato začinjeno kokošjo juho, ki so ji dodajali mandeljne, cimet, ingver in malo sladkorja. Imamo pa tudi enostavnejše recepte, kot je recimo primer ribje juhe, ki jo imenujemo brodet. In kot vidite, imate tukaj pripravljen sem kratek prepis. Gre za zelo preprosto ribljo juho, ki so jo pripravljali z kuhano ribo in so ji dodajali le nekaj peteršila, morda tudi kanček muškatnega oreha in suhi kruh. V knjigi se pojavljajo tudi recepti, prvič recepti za pripravo gob, raviolov in celo za riž seveda, ki so ga v Benetkah začeli uporabljati v 14. stoletju in sicer najprej po zrnih kot začimbo, nato pa kot zgoščevalnik za mineštre in nazadnje za pripravo rižot. In rižot, ki ga imenujemo rizi bizi, je tudi eden od emblem beneške kuhinje, ki izhaja prav iz obdobja beneških dožev in so ga tradicionalno pripravljali na 25. april, dan svetega Marka, v doževi palači, kjer so ga tudi ponudili visokim gostom, seveda v kombinaciji z veliko bolj bogatimi jedmi, raznimi ribami in seveda tudi z popestrili z serviranjem različnih sort vina. Torej, tako kot v drugih okoljih, ki so bili pod beneško oblastjo, se je tudi v Kopru sam vpliv Benet izkazal skozi prisotnostjo beneških visokih funkcionarjev, ki so prihajali iz vrst beneškega plemstva, ki so seveda razširili te rituale in močno vplivali na širjenje teh ritualov tudi v tem okolju. Benetke so imele in samo beneško plemstvo so imeli do hrane, kakor tudi do širšega obreda prehranjevanja in uživanja značilno hedonistični odnos. Šlo je tudi za samo estetizacijo gastronomske izkušnje, kar izžareva tudi iz del nekaterih beneških mojstrov, kot je bil recimo Paolo Veronese, ki je ustvarjal v 16. stoletju in ki skozi ta njihova dela lahko tudi dobimo pridih do tega, kako so tudi dejansko izgledali te banketi, ki so jih prirejali v Benetkah in po katerih so bile Benetke zelo znane, kjer so seveda na banketih servirali prefinjene jedi z zelo opisom tudi scenografskih efektov. Torej, na teh banketih so se ponujale najrazličnejše mesne, ribje jedi, raznovrstne sladice, kandirano sadje v kompotu ter druge delicije, ki so jih uživali v kombinaciji z najžlahtnejšimi sortami vin. Podestati so v Kopru, imamo seveda tudi dokumentirano, organizirali to vrstne bankete, predvsem ob slavnostnih prireditvah, kot so bile lahko slavnostne regate, pa predvsem pustne prireditve. Šlo je za bankete, ki so jih prirejali za pustni torek v mestnem gledališču. Viri pa kažejo, da so tudi lokalni plemiči, torej koprski plemiči, v svojih palačah in domovanjih prav tako organizirali bankete, ki so bili morda manjši, vendar so prav tako bili del tistih takratnih družbenih ritualov in druženj koprskih plemičev. Tukaj vidite sonete, tiskani sonet in sonet v obliki rokopisa, ki so bili izdani leta 1754 s strani koprskega akademika Domenika Manzolija, prav v obdobju organiziranja regate,
in so bile seveda in je bil sonet posvečen koprskemu takratnemu podestatu Pietru Delfinu. Izbiro pa vemo, da je bilo ob regati, da so bili organizirani tudi banketi. Kar se tiče prehrane nižjih mestnih slojev, je seveda ta bila veliko bolj enostavna. Viri kažejo, da so se prehranjevali predvsem z mineštrami, periodično so konzumirali meso, pogosteje pa plavo oziroma ribo nižje kvalitete. V posameznih letnih obdobjih so se hranili tudi sezonsko zelenjavo in sadjem. V glavnem so konzumirani črni oziroma mešani kruh. Pomemben produkt oziroma proizvod je bilo tudi vino, v obliki same žonte ali tudi vina in je bil zelo prisoten v prehrani tudi nižjih slojev. Tukaj imamo podatek, da se je v Benetkah okoli leta 1730 dnevno, da je posamezna oseba konzumirala 1,34 litrov vina dnevno, ne, kar gre za podatek, da se je, če računamo, da so imele Benetke v obdobju svoje največje ekspanzije nekako 130 tisoč prebivalcev, lahko izračunate, koliko vina se je stekalo na beneški trg in koliko vina se je tudi konzumiralo na tem tržišču. Kar se tiče samega oskrbovanja, je to potekalo na glavnih mestnih trgih, na trgu Muda, torej ob samem vhodu v Koper, kjer so potekali tržnice in prodaja proizvodov in drugi pomembna točka v mestu pa je bil trg Brolov, kjer so se tudi letno bili, kjer so bili organizirani mestne tržnice in seveda tudi druge prireditve, prodaja živine, pa tudi šlo je seveda za prireditve, ki so jih organizirali letno, recimo tržnica Svetega Nazarja ali pa Svete Uršule, ki so bile pomemben dogodek v mestu za trgovce in tudi za koprsko prebivalstvo. Kar se tiče samih prehrambenih navad koprskega plemstva, je mogoče z virov prav tako priti do zaključka, da so ob kakovostnejši prehrani konzumirali tudi produkte, ki jih lahko za tisto obdobje obravnavamo kot luksuzne. Šlo je za kavo, čokolado in seveda sladkor. To je bilo mogoče raziskati predvsem iz dokumentov Girolama Gravizija, koprskega erudita, seveda markiza in bogatega plemiča, ki pa je bil zelo pomemben tudi na svojem udejstvovanjem na kulturnem področju, bil je tudi član Koprske akademije dei Resorti. Torej, iz njegove dokumentacije lahko razberemo, da je luksuzne proizvode nabavljal predvsem v Trstvu, pa tudi v Benetkah. Sladkor je tako rekoč kupoval skoraj vsak mesec, pa tudi čokolado in kavo. Izbiro je mogoče razbrati, da je šlo za kavo, ki prihajajo iz Aleksandrije, pa celo iz Martinike. Čokolado pa so v tem obdobju konzumirali, kakor tudi kavo, v Benetkah, v kavarnah, ki so postali pomemben element družbenega življenja, ki ga je opisal tudi beneški komediograf Carlo Goldoni v njegovih literalnih delih. Najdemo številne reference na kavo in tudi čokolado in seveda v njegovi najbolj znani komediji iz leta 1752 La Locandiera ali Krčmarica Mirandolina se prav tako pojavlja čokolada. Čokolada se pojavlja tudi v enem od del, ki jih je v prozi napisal v tem obdobju Girolamo Gravizi, L'uomo per se stesso, ki rokopis hranimo tudi v pokrajinskem arhivu Koper in se tudi prav tako čokolada pojavlja kot en od proizvodov, ki ima tudi širšo, lahko rečemo, socialno implikacijo, torej
jo lahko opredelimo kot eden od tistih emblemov, ki je zaznamoval bogatejši koprski sloj. No, raziskave se nikoli ne ustavijo in v tem smislu bom tudi malo več o tem naprej raziskovala, o tem, kako je, so se pojavljale prav kava in čokolada tudi v koprskem, v okviru Koprske akademije dei Risorti, v projektu, ki se sedaj še razvija in govori o obdobju razsvetljenstva v Kopru. Med plemstvom je bila tudi razširjena ob kavi in čokoladi seveda tudi konzumiranje posladkov, torej slaščic. V Benetkah so jih pripravljali slaščičari, imenovani skaletjeri ali bucolaj, ki so že leta 1493 bili organizirani v poklicnih cehah. Značilnost beneških sladic je ta, da so bile sestavljene iz hranljivih sestavin, ki so bile dolgotrajne in šlo je za suha peciva, ki so bila pripravljena iz moke, jajc in masla in so bile tudi del prehrane ribičev. Šlo je za tudi enostavne oblike peciv, kot so bile recimo zaleti in busola. Busola vidite na sliki kolegice Zdenke Bonin. So bili razširjeni v celotni Istri in tudi v številnih virih najdemo celo reference, da so bile plačevane tudi pravde, ki so jih morali kmetje plačevati v tem obdobju tudi v busolajih. Edini dokument oziroma knjiga ali zvezek, kako ga želimo imenovati, receptur, ki je bil najden, je zvezek, ki je datiran v leta 1829, torej govorimo že o avstrijskem obdobju, ne več o beneškem. Gre za zvezek koprskega plemiča oziroma plemstva, ki je izviralo iz Dalmacije in se je potem v 18. stoletju preselilo v Koper, to je družina Madonica, ki je v 18. in v 19. stoletju postala ena od najpomembnejših koprskih plemiških družin, tako po bogatstvu, kakor tudi po kulturnemu dejstvovanju. Njihova palača, kot vidite, je umoščena blizu našega osrednjega trga in danes v njej domuje koprska mestna občina. Torej, kar se tiče samega zvezčica, je, kot rečeno, moč iz njega razbrati, da čutimo tako še beneški pridih v pecivih, ki so opisane recepture, v njihovih recepturah, kakor tudi že nekako ta mitteleuropski oziroma avstrijski pridih. Ne, če pogledamo recepte, vidimo, da gre za zelo preproste recepte od šatoja, za vajona, kot ga imenujemo lokalno, do raznih krem, in pečenih pudingov do bolj elaboriranih receptur, recimo raznih tort, sfoljatin Maksimiliana avstrijskega Estea, zeliščnih tort. V zvezku pa je prisotno tudi nekaj recept za peciv iz kvašenega testa. Del raziskave je bil tudi prepis teh receptur oziroma njihova transkripcija in tudi prevod v slovenščino, kar ni bilo niti malo enostavno, ker se mire pojavljajo zdaj v nekaterih receptih v beneških mirah, v drugih receptih je šlo za avstrijske mire in tukaj se moram zahvaliti Danieli Miloti, Bertoni Miloti, ki mi je tudi pomagala tako s transkripcijo, kakor tudi z samo pripravo receptov. Torej, da zaključim. Bila sem verjetno malo dolga, ampak verjamem, da je morda bilo vredno si tudi to tematiko nekoliko bliže pregledati. Torej, sami aspekti materialne in nematerialne beneške kulture, med katere spada tudi prehrana in z njo povezane tradicije, so del širše identitete severno-jadranskega prostora in tudi skupno in pomembno zgodovinsko izročilo, ki ga je potrebno seveda raziskati, poznati in vsaj tvori del naše kulturne, skupne kulturne identitete tega prostora. Hvala lepa za pozornost.
Torej, najlepša hvala, izredno, izredno zanimivo. Mislim, da smo vsi z velikim veseljem prisluhnili in se mi zdi, da sem prav očarana nad takim projektom, Debora. Kaj to pomeni, da ste morali zaradi neenotnosti mir in zapisov večkrat recepte kar sami probati, skuhati? Ne, nažalost nismo še do tega prišli, tukaj bi rabili mogoče kake še kulinarične strokovnjake, mojstre, da nam bi pomagali, ampak računamo, da morda v bodočnosti, da se bomo tudi tega lotili. Ne, bi se sijajno, tako da jaz lahko pridem pomagati, ampak zune strani recepta, ker je treba probati. Res čudovito se mi zdi, da slišimo, ne, tako originalno, ker prav, dejansko jaz prihajam iz Vipavske doline in vemo, da je tudi v Vipavski dolini ogromno teh receptov, ki prihajajo in nastajajo pod vplivom Benetk. Ne. Zelo zanimivo. Dobro, če ste še za to, krenemo še v eno raziskavo. In sicer gremo tokrat naprej v raziskavo, ki jo bo predstavila naša kolegica Tina Novak-Pucer. In bom jaz kar delila, Tina, najn. A vidimo? Tina? Ja, hvala, Verena. Vidimo? No. Super, super. Tako da bova kar ti mi povej, tokrat sva morale malo skombinirati najine moči, a ne? Kar je še bolj lušno. Tina mi boš rekla, ko bom premaknila naprej. Ti kar ali roko dvigni, ali karkoli, ali pa zaupi, no. No, lepo pozdravljeni tudi v mojem imenu. In sicer... Pač, kot je bilo rečeno, zastopam tukaj Pokrajinski muzej Koper in smo res z velikim veseljem sodelovali v projektu, tako kot je povedala Debora, ki ga je zastavil žal pokojni sodelavec Radovan Cunja in vsekakor smo bili mnenja skupaj, da je potrebno ta projekt realizirati. Jaz sem v svojem prispevku se osredotočila na prehrano podeželja in sicer lahko povem to, da pač prve etnološke raziskave sicer segajo že v 19. stoletje, ampak bolj sistematično in strokovno je bila prehrana, pravzaprav so se etnologi z njo začeli ukvarjati šele v 20. stoletju. Etnologi sicer pri svojem raziskovanju prehrane v bistvu raziskujejo prehrano skozi rituale, osredotočamo se pa predvsem na sestavine jedilnih obrokov, na preskrbo z živili in pa na uživanje hrane in seveda na navade, ki so povezane s prehranjevanjem. Hrana je pomemben del kulture, opredeljena je tudi v UNESCO-vi konvenciji o varovanju kulturne dediščine, tako da so z njo povezane prakse, znanje, pravila in norme, tvorijo torej snovno in pa nesnovno kulturno dediščino in sicer od leta 2003. Seveda močno je vezana na tradicijo in okolje, iz katerega posameznik pravzaprav izvira. Lahko dalje. Ja. No, kultura prehranjevanja nastopa kot kazalnik družbenih, ekonomskih in duhovnih razsežnosti nekega časa, na katero pač vplivajo geografski, politični, socialno-ekonomski in kulturni dejavniki, seveda tudi vera, običaji, ter lahko rečem tudi privzgojene navade in razvade v zadnjem času oziroma je to že kar daljše obdobje, lahko tudi treh desetletij, pa ima na kulturo prehranjevanja močan vpliv, imajo tudi mediji. S hrano kot kulturno dobrino je pa seveda tudi v tesni povezavi vprašanje okusa. No, v Evropi se je v 18. stoletju oziroma 18. stoletje lahko opredeljujemo na splošno kot stoletje lakote, kajti število prebivalstva je naraščalo, pridelava živil pa je bila nezadostna. Prebivalstvo je doživljalo veliko pomankanje hrane, zlasti žit,
kar je v bistvu prizadelo ne samo nižje sloje, ampak dejansko prebivalce vseh družbenih kasti. Eno takih lačnih obdobij je bilo v začetku 19. stoletja in sicer tudi na območju današnje Slovenije, ne? In sicer v letih 1815 in 1817, ki ga je povzročilo pravzaprav zapovedje slabih letin. Takrat se je v veliki meri kot človeška hrana uveljavil tudi krompir, ki so ga dotedaj pravzaprav smatrali le kot hrano za, oziroma živino za živino. Tu ne moremo tudi mimo vloge koruze, ki jo je poleg krompirja kot prehrana pač imela. Ne. Zdaj na naše območje je koruza prišla v glavnem z področja Furlanije in pa Balkana. Za uvajanje torej tako ene kot druge kulture je bila torej odločilnega pomena lakota in šele v bistvu po uveljavitvi obeh kultur v prehranjevalne navade prebivalstva je potem tudi izginila ta vsesplošna nevarnost katastrofalne lakote. No, lahko dalje, Verena. Na današnjem slovenskem zemlju so se torej izmenjavala obdobja lakote in pa izobilja, vendar pa je večinsko prebivalstvo živelo v glavnem v pomankanju, kar je tudi vodilo do večjih sprememb na področju poljedelstva in pa živonoreje. Proti koncu 19. stoletja je prehranjevalna revolucija zajela celotno Evropo in spremenila kakovost življenja prebivalstva. Do tedaj je pravzaprav prehranjevalni sistem temeljil zlasti na žitih, na to pa je potrebo po beljakovinah in maščobah večinoma zadovoljevala živalska hrana. In tu lahko rečem, da je prav pomanjkanje hrane v preteklosti tudi narekovalo predstave glede ideala človeka, ki je bil človek obilnejših mer, se je tako pravzaprav že na zunaj kazal znake premožnosti in s tem izobilja. V družbah pomanjkanja je torej hrana še posebno cenjena vrednota. Za 19. stoletje pa velja, da je bil temeljni problem pomanjkanje in nekakovost živil in jedil. Jedi večinskega prebivalstva so se komaj kaj spreminjale, spreminjala pa so se količinska razmerja sestavin vsakdanje hrane. Naprimer, naraščal je delež nekaterih žit, koruze in krompirja, ko sem tudi omenila, opuščali so oves, piro, lečo, sirek in podobno. Konec 19. stoletja pa so začeli kmečka jedila pod vplivom narodnega prebujanja pri slovensko zavednih meščanih vključevati v meščansko kuhinjo, tako, da so kmečka jedila primerno izboljšali in spremenili. Nastal je torej pojem narodne kuhinje, ki se je razširil zlasti v času med obema svetovnima vojnama. V notranjosti Istre je bilo prebivalstvo v konec 19. stoletja, pa še v prvih desetletjih 20. stoletja večinoma kmečko. Po drugi svetovni vojni pa je prišlo do večjih selitev v mesta, kamor so potem ljudje prenesli tudi svoje šege in navade ali pa so jih celo po prilagoditvi življenju v mestu opustili in so se nekdanje šege torej tudi izgubile oziroma so se lahko celo preobrazile v nove. No in prehrana večinskega prebivalstva v Istri je bila tako kot drugod na Slovenskem skromna, enolična, pomankljiva, kar je bilo kot rečeno pogojeno z socialnim položajem gospodinstvom, sezonskim pomankanjem, lakoto in strateži ob slabih letinah ali pa ob vojnah. Če pa je bila družina premožnejša, si je lahko privoščila tudi nekoliko bogatejšo in obilnejšo prehrano in je pravzaprav s tem tudi pokazala svoj družbeni položaj. Gremo lahko dalje. Torej v prehrani, še eno naprej, to smo že poskočili, v prehrani prebivalcev Istre se odražajo torej njena geografska raznolikost, vplivi zgodovinskih dejstev, poselitev prostora,
vojne, bolezni in seveda, kot rečeno, podnebne razmere. Sčasoma so se pomešali narodi in etnične skupnosti, ki so naselile to območje, od Rimljanov, Frankov, Slovanov, Venečanov, Avstrijcev in Italijanov. In vse te skupnosti so pustile tudi svoje sledi in okuse v krajevnih jedeh, vendar pa temelj tradicionalne prehrane, ki je osnova tudi današnje prehranske ponudbe, je skromna vsakdanja kmečka prehrana, ki predstavlja na našem območju simbiozo romanskih, germanskih in pa slovanskih vplivov. Gremo dalje. Skozi stoletja so se torej prehranske navade in okusi spreminjali, kar je vplivalo na identiteto posameznega kraja ali pa cele regije. Na oblikovanje istrske identitete, tudi gastronomske, je najbolj vplivalo dejstvo, da je bila Istra dolgo obdobje razdeljena med Benetke in Habsburško monarhijo. V želji, da se pa poudari ta specifičnost in identiteta, je bila ustvarjena istrska kuhinja kot kombinacija pravzaprav podeželskega in mestnega načina prehranjevanja skozi bogato zgodovino regije. Osnovne značilnosti tradicionalne istrske kuhinje so značilnosti mediteranske kuhinje, ki jo opredeljuje dejstvo, da izhaja iz revnih okolij, v katerih si ljudje niso mogli zagotoviti dovolj hrane živalskega izvora. Identifikacijo z mediteransko kuhinjo utemeljuje tudi raba sestavin značilnih za mediteransko okolje, od treh najznačilnejših, žitu, oljki in trti, je že konec 17. stoletja v svojem slovitem delu Slava Vojvodine Kranjske pisal Janez Vajkard Valvozor in jih lahko poimenujemo kar tudi mediteranska trojka. Valvozor navaja, da v pokrajini poleg olja in žita uspeva silno veliko rdečega, najimenitnejšega vina, katerega radi uživajo tudi v oddaljenih deželah in ga iz strani izvažajo. Vendar pa so oljke, žito in vino prepoznani kot že temeljne agrarne kulture antičnega gospodarstva. V prehrani prebivalcev Istre, gremo lahko dalje, razlikujemo torej meščansko in kmečko kuhinjo, ki sta sobivali v času in prostoru, prepletali sta nasprotja in razlike ter seveda vplivali ena na drugo. Med večinskim prebivalstvom razlikujemo obmorsko in pa zaledno kuhinjo, ki sta vezani na primarne panoge v njunem okolju. Obmorska kuhinja je bila vezana na kraje in prebivalce, ki so se ukvarjali z ribištvom, solinarstvom, vinogradništvom in oljkarstvom, ter je slonila v glavnem na morskih jedeh. Za zaledno kmečko kuhinjo pa so značilne zlasti zelenjavne in močnate jedi. Mediteranski vpliv se kaže seveda tudi v rabi začimb in dišavnic, kot so najbolj poznanih in jih tudi danes še vedno uporabljamo, rožmarin, timjan, lovor, žajbelj, česen, čebula, peteršilj, zelene in podobno, v rabi oljčnega olja in vina ter v pripravi testenin, mineštr, zelenjavnih in ponekod ribjih jedi. Ker pa se sama Istra stika s Krasom in po njenem robu torej poteka geografska ločnica med mediteranskim in kontinentalnim svetom, ki ga predstavlja torej Kraški rob, je tudi v prehrani opaziti kontinentalni vpliv, ki se kaže v uporabi svinjske masti, krompirja, prežganj za pripravo jedi, pripravi kaš in močnikov ter neznatnemu uživanju ribjih jedi, govorim v zaledju. Poleg tradicionalnih kultur žita in zelenjave so v Istri v preteklosti predelovali in uživali kulture prinešene od drugod. Omenila sem že krompir in pa koruzo, tu lahko še prištejem seveda vsaj paradižnik. Ugodna submediteranska klima in talni pogoji so vplivali na gojenje vremensko občutljivejših kultur, značilnih za mediteranske dežele, večino živil pa so kmetje pridelali sami in z njimi tudi še v drugi svetovni vojni oskrbovali obalna mesta in seveda Trst.
lahko gremo naprej. V življenju in zavesti večinskega prebivalstva sta bila ostro ločena pojma vsakdanjih in pa prazničnih jedi, ter seveda jedi za posebne priložnosti. Vse, kar je bilo boljšega, je pomenilo izjemo v vsakdanjem življenju. Kakovostnejša živila je bilo potrebno prodati, da so dobili denar za dajatve, davke in seveda za nujne izdatke za dom. Iz stranke so še med obema vojnama v 20. stoletju zaradi težkih razmer so se pač ukvarjali z različnimi dejavnostmi. No in tu vidimo recimo kmetico iz začetka 20. stoletja, ki ima v rokah jerbas in pa posodo za mleko. In na desni strani je pa mlekarica iz leta 1954, mlekarica v Kopru. No, ukvarjali so se torej z mlekarstvom, jajčarstvom, krušarstvom, seveda tudi s pranjem perila, prodajo sadje in zelenjave, ter na tak način pač poskrbeli za preživetje svojih družin. Za transport živil na trge obalnih mest in pa v Trst so v glavnem uporabljali jerbas, torej plenjer, ki so ga nosile na glavi. Vsi poznamo šovrinke, to so bile ženske, ki so že od konec 19. stoletja pa do sredine 20. stoletja oziroma do druge svetovne vojne so se ukvarjale v glavnem za preprodajo jajc, jajčarice. Ta jajca so hodile pobirati pretežno v notranjost Istre in sicer na danes hrvaški del Istre, do Buzeta in Motovuna in so jih potem tovorile v plenjerih, v katere so naložile tudi do 300 jajc ali pa tako na osličku v bisagah, ki je tovoril tudi do 1300 jajc in to so pač tovorile v glavnem v Trst. Jajčarice so pravzaprav so jih prav prebivalci Hrvaške Istre poimenovali šovrinke, ker so prihajale iz Šovrinije, torej iz krčevnatega sveta med Držano in Dragonjo. Sčasoma je ta naziv šovrinka pridobil na poklicni dimenziji in naslavljal predvsem žensko, ki pobira jajca in ne toliko pravzaprav prebivalke šovrinov. Danes jajčaric ni več, kljub temu pa šovrinka v Istri živi dalje, predvsem v simbolnem smislu, v sodobnih literarnih, umetnostnih in glasbenih delih, ter v folklornih uprizoritvah, kjer je predstavljena kot pogumna ženska, ki s svojim delom skrbi za preživetje družine. No, raziskava prehrane v 19. stoletju, ki je opravil Gorazd Makarovič, odkriva pravzaprav podobo, ki se je dejansko nadaljevala iz prejšnjih obdobij. Tako podobo izkazujejo tudi etnološke raziskave, ki so pod vodstvom etnologa Borisa Orla sistematično potekale v Istri med leti 1949 in 1954. Te raziskave izprečujejo preprosto sestavo jedi, kar kaže na skromnost in revščino še v prvi polovici 20. stoletja v Istri. Izprečujejo pa tudi neutrudno iznajdljivost kuharic, ki so kljub temu znale pripraviti raznovrstne in okusne jedi. Obenem navedene raziskave predstavljajo neprecenljiv vir za identificiranje prehranske dediščine slovenske Istre na prelomu 19. do 20. stoletja, pa do sredine 20. stoletja, ko se je način življenja, ki je bil dotedaj značilen za kmečko okolje, v 60. oziroma 70. letih prejšnjega stoletja spremenil, ker se je pač spojil z neagrarno množično kulturo in je torej izgubil svoj pomen znotraj skupnosti, kar je močno zaznamovalo področje prehrane. Gremo lahko dalje. No, iz teh terenskih zapisov lahko ugotovimo, tukaj sem navedla v bistvu tista jedi, ki se največkrat pojavljajo kot jedilni obroki v posameznih v
sklopu vsakdanje prehrane. No. Iz terenskih zapisov torej ugotovimo, da so vsakdanjo prehrano sestavljale ljudi iz žit, koruze, ječmena, pšenice, rži in predvsem sezonske zelenjave. Zelo malo so uživali mesa, mlečnih izdelkov in jajc. Torej, obroki uživali so dejansko, v vsakdanji prehrani so uživali 5 obrokov, medtem ko ob nedeljah in praznikih je bilo teh obrokov manj, le 3. Za domače jedi je značilno, da so se, če tudi je šlo za isto jed, od vasi do vasi razlikovale nekoliko, tako v recepturi kot tudi v sestavinah. Torej, nedeljski obroki so bili za razliko od vsakdanjih boljši, število obrokov je bilo kot rečeno manjše, vendar pa so za zajtrk zaužili pravo kavo, ne pa recimo ječmenove. Za kosilo pa so največkrat uživali tudi meso in seveda najprej je bila predjed, no, kokošja juha in potem je posledilo v glavnem pečeno meso, ki je bilo pripravljeno bodi si pečeno na rošto ali pa v omaki. Vsekakor so gospodinje vsakdanje jedi, vkolikor ni bilo nekih posebnih ob nedeljah, vsaj boljše zabelile in pripravile tudi kakšno sledico, kot na primer štruklje, polnjene za jabolki, skruto ali oreki. Ob obrokih so odrasli pili vino ali pa temperanje, to je mešanica kisa z vodo, otroci so pa v glavnem pili samo vodo. Mleka niso uživali veliko, ker so ga v glavnem prodajali v trst, uživali so ga kvečemu zjutraj za ječmenovo kavo ali pa so morda z njim oblili polento. Mesa so, tako kot sem že rekla, na splošno uživali zelo malo in so z njimi seveda varčevali, ker pa pač ni bilo v izobilju. Svinjsko meso so sušili, razen drobovino, ki so jo zaužili takoj ob zaporu. Boljše kose mesa, kot je pršut, so prodali, za domačo rabo pa so zadržali svinjsko mast, ocvirke in pa klobase. Meso, kot rečeno, je bilo na mizi za nedeljski obed, predvsem pa ob praznikih. Tako so v juhi kuhali piščanca, kokoš, peteline, govedino, svinjino ali pa v omaki, torej na razne golaže so pripravljali, kot kokoši golaž, škvacet, zajči, očetino in podobno. V zaledju so ribe bolj malo uživali, za razliko od prebivalcev mesta. Razen polenovke, ki jo vsi poznamo kot bakala, uživali pa so tudi recimo potočne rake in pa ribe in pa jebulje. Poleg živil, ki so jih kmetje pridelali in zgojili sami, so tudi uživali tako imenovano hrano iz narave, kar je bilo povezano z nabiralništvom, lovom in ribolovom. Tako so v jesenskem času recimo nabirali kostanje in gobe, v spomladanskem času pa so nabirali divje rastline, kot so šparglji, blušč, ruška, koromač, regrat in pa druge številne zdravilne rastline in zelišča, ki so jih uporabljali v kuhi in ljudskem zdravilstvu. Gremo lahko dalje. Verjene? No, tu je nekaj fotografij jedi in recimo tu zgoraj je v tejle kozički črno je pač režota, črna režota sipo, spodaj je polenta, bakalana belo in pocvrta brzota, ohrovt, to je tipična jed, velikonočna jed, ne, se upravičujem, božična jed. Zraven je riž biži, ki ga je omenjala že Deborah in v skledici desno je pa so sardoni v kisu, ne? Ribe na šugurno, sardoni ali pa sardele. Ne? To je tudi tipično beneška jed. No, gremo lahko dalje.
Iz pomladanskih rastlin so pripravljeni tudi fritajo, omleto, in sicer tu je primer zeliščne omlete, ki so jo imenovali erbe brovi, se pravi rastline za jajca, ne? In sicer to je pač v osnovi jajčna omleta z dodanimi zelišči, kot so koromač, poprova meta, melisa, rman, drobnjak, peski, to so poganjki mladega česna, rožmarin in drugo. Iz stranke so ta zelišča nekdaj povezovale v take drobne šopke in so jih tudi nosile na prodaj v Trst. Poleg zeliščnih omlet so pripravljali tudi mesne fritaje s panceto in pa klobasami in pa seveda fritaje z divjimi rastlinami, ki sem jih prej omenila, špargljami, bluščem in pa ruškom. No, jedilne obroke so seveda dopolnjevali tudi z mesom divjih živali, kot zajcev, ptic, srnjadi in pa ribolovom, potočni raki, ribe, polže so tudi nabirali jedulje, ki so jih uživali v glavnem cvrte. Gremo lahko dalje. Na kmečkih mizah so praznični jedilni obroki in jedilo v posebnih priložnostih pomenili izobilje in so se v vsakdanjih ločili zlasti po izvoru in načinu pripravljanja ter po številu, časovnej razporeditvi in vsebini. Razlogov za praznovanje v življenju je veliko, od osebnih in družinskih praznikov, praznikov, ki temeljijo na koledarskih ali letnih šegah, do krajevnih in državnih praznikov. Še posebej praznična miza je bila ob cerkvenih praznikih in sicer najstarejša in najpomembnejša krščanska praznika sta seveda Božič in Velika noč. Hrana je torej eden pomembnejših elementov praznovanj, tesno povezana s šegami in oblikami verovanja, močno vezana na tradicijo in okolje. Simbolizira pripadnost in povezanost družinske skupnosti, tudi vprašanje identitete je tesno povezano s prehranskimi navadami, še posebej prazničnimi. Praznična hrana je potrečeno bila glede na vsakdanjo bogatejša, izbor je bil širši, jedi so bile pripravljene iz kakovostnejših živil, ki so jih gospodinje že nekaj tednov prej začele dajati na stran. Veljalo je pravzaprav nenapisano pravilo, da za praznik ne sme ničesar primanjkovati. Mesne in močnate jedi so bile pomembna sestavina prazničnih jedilnih obrokov in ker so bile vezane na praznovanje določenih koledarskih praznikov, so bile toliko bolj pričakovane. Torej, praznovanje največjih zimskih koledarskih praznikov je bilo povezano z uživanjem mesnih jedi, pripravljenih iz sveže svinjine in domačih mesnih izdelkov, kot so naprimer krvavice, črna polenta, ocvirki, prodigini, to so ne, take majhne klobasice, požarice. Zato je tudi klanje prašiča potekalo pogosto v predbožičnem času. Koline so seveda predstavljale zelo pomemben domač praznik v koledarskem letu in so zahtevale mnogo priprav in dela. Poleg mesnih jedi, mlečnih izdelkov, juh, prazničnih oblik kruha, testenin in omak, so se v praznikih zlasti otroci najbolj razveselili sladic, suhega sadja in pa kompotov. Izrazito praznična hrana so, recimo sladice, so naprimer hroštoli, ki jih lahko pokažemo, Verena. Hroštoli, narejeni iz krhkega testa in ocvrti na olju. Potem so miške ali fritole na naslednjem slajdu. Iz kvašenega testa pa potica in tudi iz kvašenega testa, v katere so kot nadev dajali orehe, pinjole, rozine, mandeljne ali lešnike. Pinca je tudi značilna, lahko naprej. Gre za sladek kruh
z dodatkom mleka, masla in pa limonine ali pomarančne lupinice. In seveda so tu še štruklji, kuhani ali pečeni z različnimi nadevi ali pa recimo supe, zelo preprosta jed, gre za rezine nekaj dni starega kruha, namočene v mleko in jajce ter ocvrte na maslu oziroma olju. No, nekatere jedi so bile značilne izključno za določene praznike in ker smo zdaj že v predbožičnem času, lahko povem, kaj so uživali za božič. Praznovanje božiča je seveda spremljal strog post, tako kot vse ostale cerkvene praznike. Na predbožični večer, torej na viljo, so bile pa na mizi jedi iz sladkovodnih ali morskih rib. Najpogosteje je bila to polenovka. Verena, lahko premakneš, prosim. Polenovka, se pravi bakala pripravljena belo, to, kar vidimo na fotografiji bakala na belo. So ga pa gospodinje pripravljale tudi, rečemo, rdeče, v bistvu neke vrste brudet, v katerega so vmešali seveda tudi paradižnikovo šalšo. Poleg bakalaja so cvrli tudi jegulje, bižate, zraven so pa uživali še pocvrt ohrovt, vrzoto torej in poleto, ponekod pa tudi mineštro, testenine z naribanim sirom, kislo zelje, radič s fižolom in cvrto pecivo, torej miške, ker je poleg samo že omenila. Seveda ne smemo spustiti tudi obdarovanje otrok, ki je bilo simbolično, tako kot je bilo simbolično obdarovanje tudi za Miklavža in sicer so bili to v glavnem orehi, lešniki, jabolka, rožiči, redko tudi kakšna pomaranča. Gremo naprej, Verena, prosim. No, vsekakor skupno uživanje je simboliziralo povezanost družinske skupnosti in lokalne tradicije, kar naj bi skupni praznični jedilni obroki še utrjevali. Dejstvo pa je, da so praznične jedi za najpomembnejše praznike v družinah največkrat pripravljale najstarejše ženske v družini, ki jim je bilo praznično izročilo tudi najbolj poznano in najpomembnejše in so se tako tudi ohranile nekatere stare tradicionalne oblike vaškega življenja. In dejstvo je, da se nam okusi in vonj jedi pripravljenih v domačem okolju za vselej vtisnejo v spomin. Praznična jedila so zaznamovala tudi praznike življenjskega ciklusa in najbogatejši jedilni obroki so značilni za ženitvovanjske šege, čeprav je bila hrana domača in preprosta. Poroka ali pir, kot je rečemo v Istri, je običajno trajala 3 dni, soboto, nedeljo in ponedeljek. Kuhali in praznovali pa so tako na nevestinem domu kot na ženinovem, na katerem je po poroki v cerkvi potekalo tudi glavno slavje. Na mizi je čakal naprt kolač, tako okrogel fin kruh, v katerega so svatje metali denar. Ženitvovanjske kolače so podarili tudi duhovniku in sorodnikom. Svate pa so na osrednjem slavju za kosilo pogostili s kokošjo ali govejo juho z domačimi rezanci, krompirjem, v juhi kuhanim mesom, kislim zeljem, klobasami. Sledilo je potem goveje, kokošje, piščančje meso na rošto, solata ali radič. Poleg kolača je bil na mizi kruh in pa sladice, biškoti, hroštoli, kuhani štruklji, kasneje pa tudi pan di Španja, biskvit, ki ga vidimo na fotografiji. In sicer gre za biskvitno testo, ki je bilo potreseno s sladkorjem v prahu in kot vidimo, izvira, sladica sama izvira iz Italije, iz Genove, v Istro naj bi prišla nekje v 19. stoletju.
Praznična hrana pa ni obeleževala le praznike cerkvenega in življenjskega ciklusa, pač pa tudi letnega, kamor so odili naprimer postovanje, martinovanje, šagre in podobno. No in če omenim samo jedi ob pustu, je to predvsem fritaja, ki sem jo že prej omenjala, in sicer tu so pripravljali mesno fritajo iz klobas, pancete in jajc, ki so jih našemljenci nabrali po hišah in so jih potem, so potem fritajo pripravili zvečer na plesu. Hroštole pa so gospodinje, s hroštolami pa so gospodinje pogostile našemljence, ko so prišli na dvorišče. Lahko pravzaprav strnemo, da so praznične jedi označevale praznično mizo in predvsem so simbolizirale izobilje. Vendar pa se skozi stoletja so se prehranske navade prebivalcev spreminjale, prav tako okus, kar vpliva seveda tudi na identiteto regije ali posameznega kraja. Verena, lahko dalje, prosim. V zadnjem desetletju ali dveh pravzaprav se na istrskem podeželju in v obalnih mestih pojavljajo tako imenovane tradicionalne prireditve, ki predstavljajo regionalno in lokalno kulinariko Istre. Spremljajo jih prikazi delovnih šek, kot igrani prizori, naprimer ličkanje koruze ali tlačenje grozdja z nogami, ki jih razna društva in lokalne skupnosti ob raznih prireditvah oživljajo kot prikaz starih običajev. Večinoma so predstavljeni v turistične namene in s ciljem promocije kraja, kar naj bi pritegnilo čim večjo množico obiskovalcev. Slovenija je razdeljena na 24 gastronomskih regij, ena izmed njih je tudi slovenska Istra, in v Istri že vrsto let potekajo pod imenom gastronomske zaklade Istre prireditve, od marca pa do pozne jeseni, do novembra, se zvrstijo festivali in kulinarični večeri, tematski kulinarični večeri, kot recimo praznik volje in bledeža, praznik oljk, vina in rib, praznik vina in česna, vsi poznamo ribiški praznik ali pa sladka Istra, festival tartufov, praznik kakijev in podobno. No, že imena festivalov in večerov potrjujejo mediteransko trojko in naslavljajo tradicionalne jedi. Tako da danes tradicionalne jedi ali jedi pripravljene na osnovi tradicionalnih receptur najdemo na jedilnih listih mnogih gostiln in restauracij v Istri, kar lahko tudi opredelimo kot interpretacijo prehranske dediščine v sodobni kulinariki. Kuharski mojstri se prilagajajo današnjim zahtevam in ustvarjajo nove jedi, ki temelijo na prehranski dediščini lokalnega ali regionalnega okolja. Vendar pa glede na to, da preproste tradicionalne jedi pogosto niso primerne za današnjo gostinsko ponudbo in zahteve sodobnih gostov, služijo pogosto bolj kot osnova za razvijanje in nadgrajevanje starejših receptov in domačih lokalnih živil. Torej govorimo lahko tudi o izumljeni tradiciji, ki temelji na prehranskem izročilu, torej na vsakdanjih in prazničnih jedilnih obrokih večinskega prebivalstva. Če nekateri jedilni obroki iz preteklosti pomenijo bolj sinonim lakote kot izobilja, danes postajajo sinonim izobilja v smislu zdrave prehrane kot dodane vrednosti. Nabor hrane je bil v preteklosti manjši, kar pa gre danes poleg družbeno-zgodovinskim dejavnikom pripisati tudi vplivu globalne komunikacije, potovanjem in uvozu, ki posegajo in spreminjajo prehransko dediščino. Ne smemo pa si dovoliti zavajanja, kar se v nekaterih primerih dogaja, ko neko jed preprosto promoviramo oziroma je promovirana kot je tradicionalna jed, čeprav to nikoli ni bila. In najbolj vnebovpijoč primer so zagotovo zelo cenjeni tartufi, ki se danes promovirajo kot tradicionalna istrska jed. Res je, da tartufi rastajo v slovenski Istri od nekdaj, še obilne je pravzaprav na hrvaški strani
kjer v Botovunskem gozdu je namreč eno redkih bogatih rastišč belega tartufa v Evropi, poleg rastišč v italijanski pokrajini Piemonte in nekaterih francoskih pokrajinah. Tartuf poznan že v antiki, v srednjem veku pa kot zelo cenjena jed uveljavljen v visokih kuhinjah dvorov in med evropskim plemstvom, je simboliziral razkošno kuhinjo, vendar pa kljub temu, da so bila rastišča v Istri, ni bil del istrske tradicionalne prehrane. Tedaj so ga namreč jedle le divje svinje in pa polhi. No, v drugi polovici 20. stoletja večja kupna moč prebivalstva tudi v Istri privede do številnih sprememb v jedilnih obrokih, tudi tistih, ki jih ponujajo turistom. Na krožnikih istrske kuhinje se znajde šele pozno v 20. stoletju, dejansko šele v 90. letih, kot rezultat namere, da se privabi turiste višje kupne moči. Postane torej del gastronomske ponudbe raznih restauracij in turističnih kmetij in je danes neizogibno dejstvo, če tudi ni bil del tradicionalne istrske kuhinje. Danes je tartuf svojevrsten simbol gastronomske identitete Istre, dejansko pa gre za tako imenovano izmišljeno tradicijo. No, in tukaj bi jo zaključila. Vesela bom kakšnega vprašanja, če bom lahko odgovorila, če bom znala odgovoriti. Sicer pa hvala, najlepša hvala za vašo pozornost. Hvala lepa, Tina. Jaz bom takole zdaj kar nehali deliti ekran. Se ti najlepše zahvalim vse in enako seveda tudi Debori pokličemo vse prisotne. Namreč danes nas je bilo kar 37 zbranih, očitno se bližajo prazniki, tema je bila krasna. Slišali smo, lahko tudi celo prebrali nekaj receptov. Ja, Tjaša Tolar pravi, da bi rada nekaj vprašala. Lepo prosim. Ja, pozdravljeni, se slišimo? Se slišimo, pozdravljeni, ja, hvala za vprašanje. Ja, sem arheobotaničarka, kdor me še ne pozna, z Inštituta za arheologijo. In bi rada vprašala, to gre verjetno bolj kot ne za pregled pisnih virov, ne, iz zgodovinskih knjig. Kaj pa kaj od arheobotaničnih ostankov ste kaj preverili? In pa predvsem bi vprašala, no, bolj v detajle, če ste slučajno naleteli tudi na oreh, kajti omenili ste kostanj in oreh bi tudi mogel biti v tem obdobju dost pogosta prehrana. In pa še poleg sadnih vrst, se pravi trte oljke, če je kaj podatkov tudi o breskvah, ki so se z Rimljani tudi pojavile na našem območju, in pa kako je s citrusi, ne, glede na to, da ingver so očitno že poznali, to me je kar presenetalo, kako je s citrusi, kdaj so se pojavili. Hvala. No, bodo najbrž z veseljem odgovorili. Moram reči, da seveda to so vprašanja, ki bi jih mi radi vam zastavili, ne? In pričakujemo, da boste botaniki to znali, arheobotaniki odgovoriti, ne? Ampak vendarle, če imamo kaj podatkov, jih ne bomo zamolčali. Gospa Debora. Zdrav. Kar se tiče oreha, jaz moram reči, da sem zasledila predvsem pohištvo. Ne, raznem pohištvu, kjer piše, da so uporabljali nogero, ne, to bi bil les iz oreha, ne, to je v teh zapisnikih notarskih, kjer imamo opise sob. Ne vem pa povedati, verjetno je prihajalo to bogato pohištvo iz tudi beneških raznih obrtniških delavnic. Ne? Kar se tiče lokalne proizvode, to vam ne bi vedelo odgovoriti. Ne? Kar se tiče citrusov in drugih izdelkov, prav tako, Beneški trg je bil bogat z vsemi možnimi začimbami. Kandirane citruse, ki so prihajali iz Sicilije, to najdemo v literaturi, ne? V samih virih, so prisotni v teh recepturah, ampak tukaj govorimo že v 19. stoletju. Ne? Tukaj sladic v tem zveščicu Madonice,
ker je pač navedeno, da uporabljajo tudi kandirane citruse. Verjetno, sklepam, šlo je za zelo, nekatere so bile zelo bogate plemiške družine in so lahko, njihovo bogatstvo je segalo tako daleč, da so lahko nabavljale tudi razne proizvode na beneškem, tržaškem trgu in celo, ne vem, Girolamo Gravizi, v njegovih dopisovanjih je moč zaslediti, da je imel svoje dopisnike po dejansko Apeninskem polotoku do Rima. Ne, in preko njih je nabavljal tako knjižna dela, kot nekatere prehrambne izdelke in prav tako je tudi prodaja oljčno olje in vino in to je vse zanimivo, ne, zelo zanimivo, razvejano in je mogoče temu slediti seveda skozi dokumente. Upam, da kakšen podatek no, bo morda koristil. Arheoloških virov pa žal ne, v svojih raziskavah ne. Ja, čudi me, da ni oreha omenjenega, no to me predvsem čudi. Kostanj je, oreh pa ne. Lahko dodam? Ja. Prosim, Tina. Ja, ne, oreh je bil omenjen, seveda. Orehovna del se pojavlja v skladicah, ne, štruklji, potice, tam so bili. Ja, samo to govorimo veliko kasneje, ne, govorimo ja, o 19. stoletju, ja, ne govorimo zdaj o arheoloških virih, ja, vsekakor, ne, 19. 20. stoletju. Ja, prej pa ne, ne, ok, dobro, hvala. No, ampak marsikaj se tega pojavi pravzaprav že v antiki. Vemo, da smo dolgo govorili antičari, recimo, da ne poznajo citrusov, pa je bilo potem treba zelo natančno pogledati recimo freske v Pompejih in so se stvari močno spremenile. Ne? No, z botaničnimi raziskavami pa toliko bolj. In jaz mislim, da je marsikaj bilo ohranjenega že iz časa antike, ne? Tako da tle imamo kar veliko skupnega dela, tako da jaz zelo res zahvaljujem za ta vprašanja, ki kažejo, kako je treba naprej raziskovati, ne, skupaj. Tako da to sodelovanje je res dragoceno. Ja, še kakšen projekt se priporočam, no, da kontaktirate mogoče tudi. Ker dejansko s Tino Žerjav imava eno najdišče, eno skladišče, no, kamor so odlagali tropine in med njimi tudi ostanke oreha. Tako da bi mogoče bilo v tem sklopu lušten tudi kakšno tako tematiko obdelati. Ja, o katerem obdobju govorimo, zdaj ko slišim Tino, ne, tako Tina, je antika. Tina pove, ja. Ne, v bistvu pa gre za kontekst izgradnje obzidja, tako da gre za mogoče dosti visoko srednjeveške kontekste. V bistvu so bile tropine najdene v plasteh, s katerimi so širili otok, v bistvu obalo otoka in na teh poteh sedimentih postavili del obzidja. V Kopru govorimo? Ja, na območju Svete Ane, v bistvu na območju zaporov. Ne, ma zagotovo, jaz nimam zadržko, da so uporabljali orehe. Če so jih za pohištva, zagotovo so jih tudi v prehrani, ampak osebno, pa če sem to zasledila, ne, v virih. Ja, to v bistvu treba kar po moje, da že kar v antiki iskata, ne, oreh se menda že takrat razširi. Ja. Ja, tako da in sigurno, ne, ponekod je gotovo preživel, ne. Dobro, domnevama, ne, si veste, marsikaj, ne, smo včasih verjeli, da to absolutno ni bilo tako, pa se danes kaže drugače, tako da. No, predvsem pozdravljam ta dialog in sodelovanja. Ne, tako, res en zelo lep projekt, ki kaže, kako pravzaprav krenemo lahko naprej. Ne. No, prosim. No, jih zdajle me morajo klicati, se upravičujem. Ja, dej, če ima še kdo kakšno vprašanje. Drugače, seveda smo zvedli marsikaj zelo koristnega, recimo tisti recept s polento, brzote pocvrte in bakalana belo, ne?
Ja. Tle treba ure že 12, pa vsi že masline požiramo, ampak en krasen, krasen recept, tak tradicionalen, božični. Se spominjam, smo enkrat imeli eno zelo lepo srečanje v Ogleju, v Akvileji, o novi sorti vina in povabili so tudi arheologe in tam smo se srečali in so nas potem povabili na kosilo, na tenstane brzote z ne vem čeman, pa ne, pa z neko mineštro, ne, bom rekla, tako tradicionalno, furlansko, sem rekla, no ja, a sem prišla domov, ali kaj, ne, ker dejansko vidimo, kako se ta prehrana pravzaprav meša, prodira v notranjost in prehaja pravzaprav iz pokrajine v pokrajino. Mogoče še kakšno vprašanje, da pogledam, ta čas lahko še preberem. Spoštovane, hvala za odlična predavanja. Žal ne morem več sodelovati, želim se dobro in lep praznični december. Ne? Tako da nam, nekdo nam to pošilja, Karla Oder z Koroške. Ne? Zelo lepo, hvala, Karla. Bogdana, čestitka obema za odlično predstavitev, enako Snežana Karinja in verjetno še kdo. Če ni nobenega vprašanja več, bom rekla, da je res izredno lep poklon v spomin kolega Radovana Cunja, ki je dolga leta raziskoval in ki ga vsi pravzaprav tudi pogrešamo. Še Mateja dodaja, hvala za zelo zanimivo predavanje in lep december. Še ena ideja, ko boste delali delavnice ali pa festival, edino, kar znam skuhati joto, pa lahko pridem do mene 15 litrov jote skuhati. Tako da bom še kaj odkoristi. Drugače se pa vsem zahvaljujem. Torej, ta katalog je tudi na spletni strani, če se ne motim, ki ste ga izdali, dostopen. Ne, mislim, da v digitalni obliki, da je tako dostopen. Mislim, aha. Ga nimate na... Ne, v digitalni obliki ne. Debora popravi, da če možemo, ampak koliko res vem, ne. V knjižni obliki. In samo tako. Dobro, dobro, se pravi, da ni druzga, kot da zdaj za praznike povabimo naše poslušalce v Istro. Idite v Koper, poglejte si muzej, sprehodite se po mestu in na... kupite katalog. Tako, res zanimivo branje, zelo lepo. Dobro, jaz se vsem najlepše zahvaljujem, posebej vama dvema in želim eno lepo ostanek decembra. Barbara, te vidim, tudi ti koplješ po Kopru, raziskuješ, ne? In vsa ta znanja bi bilo fajn, da jih nekoč združimo, da bomo vsi bogatejši in seveda jih naredimo dostopne vsem. Hvala lepa, naj vam hiter pojete pogledati, če je Miklavž kaj prinesu, a ne? Drugač pa bodite pridni, da vam prinese vsaj božiček, vsaj kakšne orehe, no. Tako, ja. Najlepša. Srečno. Ja. Zvidenje, hvala lepa. Hvala, hvala. Nasvidenje. Nasvidenje, nasvidenje vsem. Tina, hvala lepa, pozdravi v muzeju in se vidimo v priliki. Srečno. Srečno, hvala. Ja, bilo nas je 37, zelo lepa številka.